Dobro jutro, evo ura je 5:45 in mi gremo danes na morje. No, takole zgleda naš prtljažnik. Seveda pa nikamor brez kolesa. Evo, mi smo že na prvem postanku, zajtrk. Zdaj smo pa spet na poti, in sicer gremo pa v Vodice na Hrvaško, tako da nas čaka ene 400, dobrih 400 kilometrov vožnje. No, nekaj smo jih že naredili, pa kdaj se bomo še kaj ustavili, tako da bo hitro minil. In da bomo še kaj povedali. Tako. No, Elija ima malico. Da-da-da-dam! Elija! Morje! A je morje? Ja! A boš plaval? Ja, pa. Ja! Voda, ja, bibi! No, mi imamo vsi trije očala gor. Elija, dej očala gor. Dej očala gor. Dej, pokaži. Pa smo tukaj. Pa se bo kar dal preživeti 2 tedna, no. Seveda je treba iti preveriti, kakšne so plaže, kaj. Prvo kosilo na morju.